No, vidite, rezultati anket javnega mnenja me zelo veselijo. Se kažejo na to, da so volivci zadovoljni z mojim preteklim delom v dobro ljudi in da si želijo sprememb. Poglejte, zadnje čase se v politiki širi slab glas in nezadovoljstvo. Zato me veseli, da je moj pretekli mandat prinesel volivcem nov val optimizma, ki so rezultat trdega dela in sprememb v dobro ljudi. Enkrat si rekla, da lepe stvari so bolj stran. In da lepe stvari se res ne zgodijo vsak dan. Ker vedno zbežijo drugam. Ker redno minevajo dan. Jih nikdar ne moreš ujeti. Boljše, lepejše, hitrejše bi moral imet. Ampak lepih stvari se res ne more prijet. Ker vedno zbeži. Kaj pa gre? Bojim se, da nimam dobrih novic. Aj, kaj narobe? Nekaj je hudo, hudo narobe. Pizda materna. Matjaž Gruden. Prekleta pizda fotografska. Kako mu je pa to uspelo? Tole sem zjutraj dobil po pošti, s poročilom. Spoštovani gospod predsednik, kot verjetno sami veste, so te fotografije zanimiv material, ki bodo hitro našli lastnika. Če želite spomin obdržati zase, mi javite danes do 11. PS, zaradi moje varnosti so fotografije shranjene na več mestih. Lep pozdrav, Matjaž Gruden. Prekleta pizda fotografska! Kariero mi bo uničil! Kaj ne naredim? Mislim, da ni druge, kot da igramo po njegovo. Lahko smo pa dva koraka pred njim. Žal ne gre drugače. V redu. Ok, bom. Bom. Ej, moja najdražja urednica. Kako si? Mam nekaj zate. Ene zanimive fotke. Se veš, da moramo starega spraviti z prestola. Lej, tako ti bom rekel, fotke so resne. Gor je kokica, gor so koke, koka, ni da ni. Skratka, stari lahko odleti zaradi tega. Bilo pa fajn, če to čim prej, ampak pametno seveda spravila v javnost. Kdaj bi se lahko dobila? Ok, zmenjen. Tam pa tako kot ponavad ob 8. Ok, čau.
Tako se bomo zmenili. Meni so fotke super. Predsednika pa zanima, kaj bi rad, da bi zginile. Odstopi. Drugač bomo za to poskrbeli mi. Ok. To ne pozabi, da imam tudi jaz svojo verzijo fotografij. Dober večer. Na lokalni cesti med Ljubljano in Kamnikom se zgodila huda prometna nesreča. Po naših neuradnih, a zanesljivih informacijah naj bi umrl predsednikov svetovalec in vodja njegove kampanje Simon Volčič. Dobro se je upravil. Hvala. Veš, da se to ni zgodilo?